Že 26 let v Semiču z ohranjanjem starodavnih običajev izkazujejo spoštovanje generacijam Semičanov, ki so nekdaj z domačo pesmijo in plesom proslavljali pomembne življenjske dogodke. Tudi letos poroke ne bo, osrednji dogodek prireditve Semiška ohcet skozi čas pa bo v petek ob 19. uri v Trškem jedru v primeru slabega vremena v kulturnem centru. Šli bomo nazaj na same začetke po drugi svetovni vojni, ko se je ponovno začela, oziroma ko se je začela Semiška ohcet, tako imenovana folklorna skupina Semiška ohcet, ki je ohranjala to tradicijo in to z gospo Martino Jakša, danes žal že pokojno, dolgoletno voditeljico folklore. Poleg zgodovine ne bo manjkalo plesa, glasbe in hudomušnosti. Dogajanje pa se bo ob nastopu Martine Mravinec in Marka Simčiča nadaljevalo v Semiški vinoteki. V soboto bo 6. Štrudelfest, kasneje pa bodo predstavili izzive v folklorni dejavnosti z Anjo Cizelj. Spet nastopi folklornih, posamičnih folklornih parov in pa nekaj o folklorni dejavnosti in končujemo z koncertom Tria Vivere, bivše erojke. Pripravili so tudi številne delavnice za vse generacije. Za otroke seveda živžav na sami Roški cesti, kjer bojo lahko ustvarjali, sami risali, potem pa seveda bo tudi za starejše na samem učnem vrtu dr. Drganca, trg muzejskih hiši Semič, kjer se bomo tudi dotaknili dediščine, kajti Semiška ohcet je predvsem v ospredju dediščina. Nedeljsko dogajanje pa bo zaznamovano s tradicionalno razstavo drobnice in srečanjem belokranjskih vinogradnikov.